Ja, prav zanimiv izraz, tajkuni. Jah, tajkuni, ja, to pa je, fuf. Imam problem, ker še zdaj nisem že pogledal pismo, kaj pomeni sploh to tajkun, ne? Odkud sploh ta beseda? Kdo? Tajkuni. Kaj pa je to? Ne vem, tajkuni, tajfun, ne? No, to čakam na bolj natančna, kakšna priljubna, navadna pojasnila, da bom vedel, kaj to je. Tajkuni naj bi bili kriminalci povezani s politiki. Tajkuni imajo Rusi pa mi, a ne? Ne, to so Janševi tajkuni, ne. So dobri ljudje. So bogati, čisti. Tajkune, če so dobri v svojem poklicu, če znajo denar preskrbiti, če pa tudi prispevajo za družbo, sem za njih. So humanitarni tudi, ne? Ki so naredili marsikaj dobrega za Slovenijo, ne? Brez sodobnih menedžerjev slovenskih ne bi bilo verjetno slovenskega gospodarstva. Mi smo nenadoma zaznali, koliko ljudi je na hitro obogatelo. Te tajkune, ki jih zdaj preganjajo, ne, to je noro, ne. Beseda tajkun je seveda politična beseda, ne, za politično rabo. Njim je žal, kaj vidijo revne ljudi in dajo denar in organizirajo akcije. To je zelo lepo od njih. Glejte, slovenski tajkuni so produkt te 20-letne osamosvojitve Slovenije. Ljudje, ki so pa na hitro zelo bogateli, so pa svoj produkt teh izrednih družbenih razmer, ne? Ja, včasih je bila Udbo mafija, danes so pa tajkuni, ne? Normalna in v bistvu ne nujno nadležna pojava, ne? Vse tiste velike besede o samostojni Sloveniji, kako bo zavladala demokracija, jaz bi jim še denarje dal, da bi oni lahko še več to počeli, ne? Da bi se lahko še bolj razdajali svoje bogatstvo revnim ljudem, ker oni to čutijo, veš, oni to lahko vidijo, ne? Ja, prav zanimiv izraz, tajkuni. Se mi zdi, da malo pretiravajo. Jaz mislim, da ta vlada tudi hoče to strahovlado in to je dobro uspeva. Beseda je izmišljotina, ampak tega pojava je pa tudi pri nas kar dosti, tudi danes. So se izrodile na nekaj deset slovenskih tajkunov, ki zdaj upravljajo s to državo, upravljajo z mano, upravljajo z vami, dajejo vam toliko zaslužka, kot si oni izmislijo. Mi ljudstvo bedno, ne, nimamo tega upogleda. Oni so dobri ljudje. Udbo mafija je bila stara elita, tajkuni so pa nova elita, ne. A ja, Zidar? Ja, mislim tajkuni, kao. STT? Ja, tega, ta scena. Zidar je direktor, predsednik največjega gradbenega podjetja. Meni je sam rekel, jaz moram vsak mesec izplačati 7000. Plač, da 7000 družin živi. Pri tem, da nihče od teh tajkunov ni v svoje tajkunsko premoženje uložil počenega groša. Vsak, ki ima en evro več kot mi, je že osumljen kraje. Ne? In to kraje nam, tist evro manj, ki ga imamo mi, nam je on ukradil. Ne? Poznam kapitaliste. Nisem pa še nikoli srečal, tudi nekatere kapitaliste sem osebno srečal v življenju, tajkunov pa še nisem. Sigurno obstajajo, ne, tajkuni, čeprav mislim, da se vedno podarke ne daje na tiste, ki so res. Ta pojem tajkuna je pa zdaj tako napihnen, da mislim, da bolj govori o tistih, ki ta izraz uporabljajo, kot pa o ljudeh, ki bi naj dejansko bili tajkuni, ne. Ko so Američani prišli na srednji zahod, pa tam okol, in pobili Indijance in zakoličili zemljo in rekli, to je moje, so bili heroji. Ne? Ko pa zdaj le naši dečki, ki sem žalbom namazan, iščejo luknje,
in špranje skozi zakone, ki smo jih mi naredili ne dovolj dobro, so prenadoma hudobni fantje, ki jih je treba kaznovati. Vse so bogati pa vse, ampak ne moremo pa jih zdaj primerjati tam z nekimi Japonci. No, teh, ki so se zdaj dvignili na ta visoki in meni skrivnostni nivo, ne poznam osebno. Ali pa Američani, ki so zares tajkuni, ne? Vse to so si nagrabili in sedaj nam dopovedujejo, kako velikanski in uspešni podjetniki so. Tisti, ki so res, jih ne najde. In se mi zdi, da gre za nabiranje nekih točk, ki niso namenjene samo razpoznavanju tajkunov, ampak točkam, ki bi si jih radi kdo zapisali sami sebi. V slovensko gradbeništvo je posredno in neposredno vključeni 250 tisoč ljudi v Sloveniji. To je daleč največja gospodarska panoga. Vsi te se zdaj tresejo za svoje plače. Vsi. Pač ne tisti vsi, ki so na plebiscit šli takrat za to državo, ki jo imamo zdaj, ne, pač svojo odgovornost do te situacije tudi, bi rekel, nas se vzamejo. Ja, znajdli so vse, ne, da bo pa tudi plačali za svojo tisto. Pač, mislim, ta naivnost, mislim, nek socializem, ki je glih začel ratvati normalen, ne, mislim, zamenati samo zaradi tega, ki je hiperinflacija, a ne, ima pač določene posledice, a ne. In če se sprašujemo, zakaj niso že vse polovili, je to trapasto vprašanje. In se mi zdi, da je problem tudi o teh tajkunih. Drugač pa egoističnih tajkunov ne maram jih in jih globoko preziram. Polovic jih niso zato, ker jim ne morejo nač očitati, ker so samo luknje v zakonu izkoristili. To pa ni kaznivo. Valjda pa, da si človek najde luknjo v sistemu, če je lahko vsej, ga je premamila cifra, ne? Slovenski tajkuni. Next. Next.